tvoj prvi spomin na olimpijske igre, prvi tvoj stik s olimpijskim igram? Tam bi pa jaz sad bil. Verjetno, enkrat, upam. Pa se spomniš, kjer olimpijske so to bile? Ne, sem bil še preveč mlad. Mal mi spomin peša, veš pa. Kaj pa te žene sploh tako v športu, kaj je tist, kar te motivira? Žene me ta neizbirna želja po zlati kolajni, ker je to edina, ki mi še fali v moji zbirki, tako da... Kaj pa boš potem naredil, znam boš tako naredil celo vitrino samih kolajn, tako po vrsti od vsake, po barvah? Ne, to pa je eno posebno darilo za nekoga.